povedati o meni, da lahko se zadiham in ostali isti. Evo, tu je tu. Evo, včasih moraš dati ven sebe, kar te tako. In tako mati je točno tu. Letos je točno 10 let od tega, ki smo razdili te komade. Sedaj je 10-letnica lačnih zveri. Sleden komad govori o temu, kako v bistvu so institucije religijske, podpirajo religijo v zadnjem iz napu. Zadnji cel svet in nas držijo napu. Tudi slaba religija. Mislite se.